Ustanovitev občinskega odbora stranke Naša dežela je potekala tako, kot je za našo občino že značilno, v lokalu, tokrat v središču mesta. Danes smo ustanovili Našo deželo Medvode. Kot rečeno, stranka je sredinska, povezovalna, dialoška in z današnjim dnem štartamo v Medvodah. Medvoški odbor stranke Naša dežela je ob tej priložnosti obiskala tudi predsednica stranke, dr. Aleksandra Pivec, nekdanja, sicer kratkotrajna predsednica Desusa in kmetijska ministrica v Janševi vladi. Stranka lokalne odbore trenutno ustanavlja kar po tekočem traku. V tem trenutku jaz moram reči, da je motivacija na terenu izjemno visoka. Prepričana sem, da temu botruje tudi trenutna politična situacija, ta res močna polarizacija na slovenskem političnem parketu in utrip, ki ga čutimo morda v centru države, torej v Ljubljani, nekako tega utripa ni začutiti na podeželju, kjer ljudje še vedno iščejo eno pragmatično vsebinsko politiko in se ne obremenjujejo toliko z ideološkimi smermi, ali bomo se pozicionirali levo ali desno, ampak veliko razpravljamo o vsebinskih zadevah, seveda aktualnih za tisto področje, in to je tisto, kar ljudi še animira, da se v politiko aktivno vključujejo. Naša dežela je stranka, ki že sicer obljublja politiko povezovanja, sodelovanja in višje ravni politične kulture, v ospredje pa postavlja decentralizacijo in reševanje demografskih izzivov od rojstva do smrti. Na tej državni ravni se ves čas govori nekako o decentralizaciji in pa o eni taki pametni demografski politiki. Če sedaj to prevedete na občinsko raven? Naš fokus bo na pomoč mladim in pa starejši populaciji. In pa podeželju seveda, tudi kmetom. Je pa res, da mi si želimo nekako, da najdemo uravnotežene rešitve. Mi bomo zmeraj igrali povezovalno vsemi strankami in nestrankarskimi listami v Medvodah, tako da od nas dobre stvari bomo podprli. Tam, kar pa ne bo reda, bomo pa dali tudi kritiko in ponudili naše lastne rešitve. Z Dejanom seveda sodelujeva že dalj časa, tudi še iz časov stranke Desus, in kar me predvsem pritegne tudi pri teh ljudeh, predvsem pa kaj je politika ali pa naša, bom rekla, zelo specifika našega političnega delovanja je ta, da se želimo resnično ukvarjati z tistimi problemi, ki ljudi v lokalnem okolju pestijo. Jaz mislim, da edini pravilni način pristopa politike je, da čuti ta lokalni teren, da pozna problematiko, se na njo odziva. In seveda to so potem tudi situacije, ki se nekako preslikajo na državni nivo in na državnem nivoju seveda je potrebno popolnoma isto politiko potem tudi v drugih dimenzijah peljati. Za 46-letnega Dejana Krajačiča iz Preske, po poklicu trgovca, je to torej druga politična stranka, v katero je vstopil v zadnjih 2 letih. S prihodom Pivčeve se je namreč najprej vključil v Desus in z njo iz Desusa tudi izstopil. V naši deželi pa štartamo res z mladimi, zdaj z novimi obrazi in jaz mislim, da bomo tukaj naredili velik preboj v Sloveniji in lokalno tudi. Druga leta so volitve, tako lokalne kot državne, na katerih boste sodelovali? Po moje želje, da na obojih. Za lokalno sigurno bom, za državni zbor bom pa videl. Jaz po moje bom se prijavil za kandidaturo. Vodstvo stranka se bo odločilo, ali me bojo podprli ali ne, ampak jaz mislim, da v Medvodah ne bi smel biti problem. Dejan Krajačič, ki je med ustanovnimi člani stranke Naša dežela in tudi podpredsednik stranke za osrednje slovensko regijo, je glavni urednik Facebook profila spletne civilne iniciative Medvoščani držimo skupaj. Spremljajo že prek 900 članov, skupaj pa so odprli številne problematike. Problematika je bila v Preski, je bila s parkirišči. To smo po moje rešili. Po vsej verjetnosti bo to sodišče določilo nam, glede na mnenje urbanistke. Kar se tiče pa druge po Medvodah, je pa tako. Zdaj, COVID je malo ljudi tudi malo preveč, ko bi rekel, razdvojil. Mi mislim in sem prepričan, da moramo Medvoščani skupaj izstopati in se bolj povezati, iskati dobre teme, dobre rešitve, dobre programe in več sodelovanja med strankami in nestrankarskimi listami. To si želim predvsem.
Za delovanje v lokalni skupnosti se je Krajačič angažiral na zadnjih lokalnih volitvah konec leta 2018 in bil izvoljen v svet krajevne skupnosti Preska. Iz sveta pa je izstopil, delno tudi zato pravi, ker ni bil deležen podpore prav pri reševanju problematike parkirišč v blokovskem naselju. Spomnimo, ker je občina Medvode kot lastnica parkirišč v blokih na Škofjeloški cesti za njihov odkup zahtevala po oceni lastnikov stanovanj previsoko ceno, 5.000 evrov za parkirno mesto, so se lastniki odločili, da sodišče v nepravdnem postopku odloči, kakšen je status parkirišč. In kot kaže trenutno, bo to zemljišče postalo pripadajoče oziroma funkcionalno zemljišče blokov. Danes ste povabili predstavnike občinskega sveta, pa vendarle odziva najbrž ne bo. Čemu to vi pripisujete mogoče? Ne vem, to rivalstvo med strankami, nestrankarskimi listami je nepotrebno. Lejte, mi si delamo za skupno dobro Medvod. Sodelovanje bo zmeri, dogovoriti se bo treba. Mi smo odprti z vsemi, nebene zmereni. Pač včasih mogoče vidijo, da smo mi nekomu, mogoče nekako, ko bi rekel, ena konkurenca, ampak vam nekaj povem, na tej barki smo skupaj. Dejstvo pa je, da je v aktualnem občinskem svetu kar 18 svetnikov strankarsko neopredeljenih, članov 4 nestrankarskih list in le 5 svetnikov, ki so člani stranke. 2 Slovenske demokratske stranke in po en Zelenih Slovenije, Nove Slovenije in Desusa. In kaj si bo občinski odbor naše dežele kot prioritetno zapisal v svoj program? Stanovanja za mlade, neprofitna. Tole bomo po moje resno, tole bomo sigurno predlagali in tudi, če bo prišlo daj na dnevni red in v proračun, z veseljem podprli. Spomnimo, edina nova neprofitna stanovanja je občina Medvode pridobila leta 2002, ko je postala lastnica 6 stanovanj v večstanovanjskem objektu na območju stare šole v Sori. Naslednjih 19 let pa je vsak poskus pridobiti nova, pa četudi stara stanovanja za neprofitni najem propadel.